jaz sem Janez Vrlan, smo v prostoru Prepepet, to je lokal, gostilna, ki obstaja že od 1904. leta. Vmes je bila 53 let sicer zaprta, zadnje dve let jo pa z ženo Polono in Lenartom nekako obnavljamo to Pepetovo zgodbo. Prepepet gostilna je bila najbolj znana po jetrcah in dobrem rdečem vinu. Sama ideja obnovitve zgodbe Pepetove pa je nekako, da ni samo glede hrane, ampak da je predvsem prostor, kjer se dogajajo razno razne kulturne stvari, od koncertov do nekih okroglih miz, predavanj, predstavitev, razstava, predvsem tudi so turitve razstav in tako naprej. Gostilna Prepepet je na Pepetovem Klancu. To je pod upravno enoto na vrh Klanca. Dobi se nas pa tudi na internetu prepepet.si.